Tukaj smo v vojašnici Edvarda Paperka v Ljubljani izvedli določene individualne veščine, kot so nošenje bojne uniforme, postrojitvena pravila. Danes pa smo tukaj, kjer smo do popoldanskem času izvedli veščine športne orientacije. V popoldanskem času pa nam bodo pripadniki radovskega bataljona 1. brigade, bolj natančno inženirske čete, prikazali svoje delo in nas tudi povabili, da sodelujemo pri njihovem usposabljanju. Danes bo bojni pionirski vod nam predstavil izdelavo prehodov, jutri pa mostni oddelek postavitev taktičnega lansirnega mostu Eurobridge. Jutri si bomo še ogledali tudi vojašnični muzej, ki nam ga bo predstavil teritorialni polk. Iz teh vsebin so potem športniki opravili za eno leto, kar jim sledi s pogodbe. No, danes imamo drugi dan usposabljanje iz teme orientacijski tek, ki se ga je udeležilo 16 športnikov, vrhunskih športnikov, ki so zaposleni v športni enoti, 5 fantov oziroma 5 moških in 11 žensk. Danes sem jim postavil orientacijski tek s 32 kontrolnimi točkami, tako da je to malo bolj pestra zadeva. Sicer je bilo planirano, da bomo imeli v naravi zraven atletskega stadiona, ampak glede na to, da je stvar malo težja za njih, smo postavili tudi orientacijsko progo v sami vojašnici in mislim, da bo za njih zelo zanimivo. Tako da potrebujejo za ta odsek nekje 45 do 60 minut teka, bomo pa videli se, kdo je najboljši. Malo mokro na tleh, ampak imamo vsi razmočene teniske, ampak kljub temu smo dobro oddelali. Smo opravili z orientacijskim tekom. V njem sem skrajno užival, prvič sem se ga udeležil. Je kar naporen, tako da ker imamo kondicijski trening, nisem navajen glih laufati, ker sem športen plezavec. V glavnem se to naj bilo res. In v dvoje je bilo lažje, veliko lažje. Ja. Andrew, uspeh je v timskem delu.